Pozdravljeni, vrtičkari, danes vam predstavljam kivi. Govorili bomo o bavarskem kiviju, ki vsebuje veliko vitaminov in pa mineralov. Naj povem, da plodove bavarskega kivija se ne lupi in plod pravzaprav lahko pojemo kar v celoti. No, poznamo ženske rastline in moške rastline. Na eno moško rastlino sadimo tam do 6 ženskih rastlin. No, če se sprehodimo nekoliko med sortami, sorta za opraševanje oziroma moška rastlina je Bayern kiwi, ta je pravzaprav namenjena predvsem opraševanju in zagotavljanju plodov. No, med samooplodnimi sortami poznamo več sort, podrobnosti se lahko pogledate tudi v nasvetu oziroma v članku. No, sorta Viti kiwi pa je seveda brez semen in tudi odličnega okusa, če govorimo o samooplodnih sortah. No, bavarski kiwi je zelo odporen tudi na nizke temperature in ga lahko sadimo tudi na področja, kjer navadni kiwi ne uspeva najbolje. No, sorta ananasnaja pa dejansko prenese temperatura tudi do minus 28 stopinj Celzija. No, največje plodove zagotavlja sorta Jumbo, tako da lahko seveda, če želimo popestriti naš sadni vrt, sadimo kar več različnih sort bavarskega kivija. Seveda tam, kjer imamo pa malo prostora, pa priporočam sejenje samooplodnih sort, kajti samooplodne sorte ne rabijo moške rastline in vsekakor zagotavljajo dober pridelek. To je bilo vse o gojenju kivija, več pa si lahko preberete v članku.